Jaz sem Tina od glave do pet in dobrodošli v novem oblačilnem videu. Ja, en kos je, za katerega opažam pri svojem delu, da ga ljudje malo podcenjujejo, je pa za moj okus, pa po mojem tudi, če marsikoga drugega, ki se z modo po oblačenju ukvarja, vprašate, en kos, ki ti lahko celo garderobo naredi dosti lepšo, dosti bolj povezano skupaj, dosti bolj koherentno, dosti bolj formalno. In to je, tada, blazer. Evo, kar pokažem prvi primer, bom pol pokazala še par drugih primerov, par različnih outfitov z blazeri. Torej, blazer, nekateri rečemo temu rekec, to so pogovorni izrazi, nekateri rečemo temu suknič. Se upravičujem že vnaprej, če bom malo mešala te tri izraze, skratka, pod to mislimo eno takole oblačilo, se pravi, strukturirano, tailored se reče po angleško, torej strukturirano, krojeno oblačilo, običajno z nekim ovratnikom, rokavi, na zapenjanje, če prav ni nujno, iz kvalitetnega materiala, lahko je deloma podložen, lahko je v celoti podložen, skratka gre za suknič. In to oblačilo moraš v svoji garderobi preprosto imeti. Evo, dajmo si zamisliti en scenarij, scenarij številka ena. Delaš v neki pisarni, nimaš posebnega dress code, si dosti sproščeno oblečen, nekaj v stilu tega, kar imam jaz recimo danes, se pravi kavbojke, neka srajčka, bluzica ali pa t-shirt, superge celo imam zraven, ne? In uleti sodelavka, sodelavci reče, čez pol ure imamo sestanek z nadrejenimi, pridejo tudi oni zunanji, ki smo se z njimi dogovarjali, pripravi tisto prezentacijo, ki si jo do zdaj naredila na PowerPointu, da boš predstavila naše ideje, da se zmenimo za naprej. In takoj, oh, panika, jaz sem takole v kavbojkah, pridejo nadrejeni, ker pomemben sestanek za tvoj biznis, kaj zdaj narediti? Mej v pisarni en neutralen, enobarven blazer, ki ga v sekundi, lahko ti čez stol, čez naslonjač, čez naslonjalo tvojega delovnega stola visi, v trenutku si ga oblečeš, lahko se malo lepš počešeš, spneš morda lase in zapneš gumbke in si v trenutku, v eni sekundi z enim oblačilom, primerna za to, da ti odvodeš ta sestank. A ne? Se pravi, v bistvu te nobena več situacija ne more presenetati. Nadaljni korak je pa še ta, da imaš v pisarni tudi recimo, ali pa nekje blizu v avtu, tudi ene čevlje bolj formalne, mogoče salonarje z malo pete, če bi tukaj zraven še salonarje obula ali pa ene malo bolj poslovne čevlje, mukasine, nekaj takega, nekaj navezalke, bi bila še mečkem bolj formalna in mi noben več ne bi mogel učiti, da nisem tu džinse na nek način dvignila na neko poslovno raven. Pokažem zelo podobno zadevo kot prej, samo še z kombinacijo s t-shirtom, se pravi, res navadna majca s potiskom, sem prepričana, da imate take vsi vse v svoji garderobi. In kavbojk je zraven, res tak zelo casual, zelo vsakodnevni, zelo sproščen outfit, tudi na neki takega lahko dam čez blazer in spet v trenutku to potiskano majco s kratkim rokavom, ki ima športen, sproščen pridih, v bistvu ta print se manj vidi, čim dam blazer gor, lahko gumbak tudi zapnem. In je celotna silhueta takoj dosti manj sproščena, bolj formalna, bolj profesionalna. A ne? In mislim, da je to tudi če ne govorimo o poslovni modi, tudi če govorimo o neki sproščeni vsakodnevni modi, mislim, da je blazer en kos, ki ti lahko vsak outfit naredi dosti bolj frajerski, tak grown up. Slovenci vidim, da niti ne uporabljamo blazerja na ta način, da bi z njimi moderirali svoje outfite, svoje oblačila. V tem, ko če greste po kakšnih prestolnicah, malo na obisk, malo na ogled, boste videli, da ljudje nosijo blazerje tudi kot vrtno oblačilo, recimo na pomlad, na jesen ali pa poleti. Se pravi, ne toliko jakne, bunde, vetrovke, ne Slovenci, to obožujemo. Jaz pa pravim, da za nek mestni življenje je blazer tisto oblačilo, ki je lahko tudi vrhno in ki ti naredi res vsak outfit nekak pulled together, blazno zanimiv, lih prav formalen, pa tako naredi res tudi tako dobro, strukturirano silhueto in v bistvu tudi polepša postavo. Pokažem primer malo drugačnega, dosti bolj elegantnega, lahko rečemo že tudi pravzaprav skoraj večernega outfita. Spet tukaj glavno vlogo igra suknič. Tokrat sem sestavila kombinacijo, ki v bistvu spominja na ženski kostim. Vse veliko o tem govorim, ampak mogoče se tudi že same zasledili, da so kostimi trenutno res zelo, zelo modni. Po, ne vem, 30-40 letih so se res vrnili nazaj
In to ni več tista starinska zadeva, ki smo včasih poznali za take stroge, malo starejše poslovne dame, ampak kostim dan današnji lahko nos mlada ženska na superge, na t-shirt, lahko ga nosimo za formalno, lahko ga nosimo za vsak dan. Kostimi so dan današnji iz različnih materialov, barv, tekstur. Skratka, jaz sem zdaj sestavila iz dveh ločenih delov, to ne gre za del kostima, so ločene hlače, ločen suknjič, ampak videz je pa zelo podoben, kot da bi imela hlačni kostim oblečen. In imam tukaj eno kombinacijo, ki je pravzaprav lahko zelo večerna. Spodaj sem dala samo tako svileno majčko na naravnice, kjer se tukaj le samo malo pri izrezu vidi. Jaz lahko te gumbke tudi zapnem. Dodala sem res take zelo, zelo lepe, zelo elegantne, zelo seksi salonarje z visoko peto, zašiljene. In v bistvu v takem outfitu ste primerne na vsako formalno, zelo bi rekla tudi protokolaren dogodek, skoraj da, ne? Tako da hlačni kostim oziroma blazer, s katerim bi lahko nek kot kostim ustvarite, vas tudi za tako zelo, zelo elegantno priložnost reši iz tiste zagate, ko ne veste, kaj bi oblekle. Če ste tako, kaj jaz oboževalke oblekc in jih imate celo zbirko za polet, jesen, zimo, pomlad, ali za vse letne čase, pol se vam včasih mogoče tudi zdi, da je oblekca, včasih je mogoče neka taka rožasta, malo bohom in del oblekca, zelo sproščena, a ne, tudi, oziroma ima nek tak zelo ženstven pridih, ki mogoče v določenih priložnostih vam ne ustreza, ali pa bi rade zadevo naredile malenkost bolj zakrito, malenkost bolj formalno, malenkost bolj strogo, moško, da tako rečem, sploh če ste tudi službeno, a ne, v taki situaciji. In takrat spet lahko k taki romantični oblekci dodamo blazer, oziroma suknjič. In ko jaz dam čez romantično oblekco suknjič, ki ni čist nič romantičen, ampak je zelo klasičen, bi rekla v tem smislu podoben, kot ga imajo moški v svoji garderobi, naredim to obleko takoj malo manj girly, malo manj tako babjo, a ne, je bila razlika, a sem bila takole, a dam zdaj suknjič čez, se pravi, je spet outfit takoj mečkan manj romantičen, mečkan manj posladkan, malo strožji, v njem zgledam malo bolj šarf mogoče, malo bolj stroga, malo bolj šefičasta in je to lahko včasih tudi en pristop, kako zresnimo ali pa odromanticiramo neko tako romantično oblekico. Prej sem omenila, da je en vidik suknjiča tudi ta, da narediš zadevo včasih malo bolj frajersko. Sploh ne znam drugega boljšega izraza poiskati. Torej, ne gre vedno za to, da smo suknjičem bolj elegantni, bolj formalni, čeprav je tako v večini primerov, včasih smo z njim tudi bolj frajerski. In če je suknjič recimo res volnen, debel, teksturiran, potem je tudi to zelo konkreten kos, ki nam daje po zimi lahko toploto našemu outfitu. Zdaj, ni vedno možnost samo neka pletenina, da se segrejemo, ampak je lahko to tudi debel, tvidast, volnen suknjič, ki je res topo, res lepo nas pokrije, nas zadihta in v katerem ni mraz. Ta suknjič sem za nalaž kupila eno številko prevelik, zato ker so trenutno zelo moderni oversize preveliki blazeri, ker res gledajo tako, kot da bi si od 5 številk večjega fanta sposodila ali pa moža. Jaz sem, nisem hotela čist pretiranja tega efekta, ampak tako glih mečkan, da je mečkan bolj tak prostoren. In recimo se mi zdi, da zelo naredi tako zanimivo kombinacijo z ustenimi hlačami in z bulari in z eno pletenino spodaj, lahko bi bil tukaj tudi puli, lahko bi bila tudi drugačna pletenica in takole z takimi, se pravi tak volnen, res to povide se, ne? In tukaj zraven lahko seveda dodamo pol tudi še šal, pa imaš lahko čez tudi še volnen plašč, če je res mraz, ali pa neko debelo puhovko. Skratka, en tak zimski volnen tvidast blazer je mislim, da tudi must have v garderobi. No in ko sem ravno v tem zdaj malo začela nakazvati, prej sem rekla, da je blazer oziroma suknjič obvezen kos vsake garderobe. Koliko zdaj blazerjev bi človek rabil? Ja, zdaj tako, če imaš samo nekajkrat na leto priložnost, ko bi ga oblekel, recimo res sem tu pa tam kakva poroka, birma, pogreb, pa ne vem, neka fešta, potem ti zadostuje en suknjič, če si moški ali pa ženska. Če imaš pa službo, ki vsaj občasno zahteva od tebe, da si formalen, eleganten, da imaš neke situacije javnega nastopanja, ko moš nekaj povedati pred ljudmi, ko moš neke sestanke, nastope, prezentacije, potem je pa teh blazerjev treba, da je mečkan več. In jaz sem zelo za to, da si eno tako premišljeno garderobo ustvarimo,
s skrbnim razmislekom o tem, kaj za vsako sezono rabimo. In ponovat ugotovimo, da en blazer ne ustreza poletju in zimi, a ne? Se pravi, polet gremo vse na lažje materijale, kako viskozo, lan, kombinacijo z bombažem, svilo, mogoče malo sintetike zraven, po zimi so te materijali debrlejši, je veliko volne zraven in tako naprej. Se pravi, en blazer ne bo vsega pokril, jih rabiš par za po zimi, jih rabiš par za tist toplejši del leta, a ne? In te blazeri so lahko zelo različni, lahko so enobarni vzorčasti, lahko so tudi nekaj posebnega. Jaz imam zelo rada, jaz imam blazere strašno rada, to mi je pa zelo priljubljen kos oblačila. In če vidim kakšnega, ki je malo poseben, ki ga recimo še nimam, pa ki vidim, da bi se vklopil v mojo garderobo, ga kar rada kupim. Ne? To suknjice mi zdi vedno zelo dobra investicija. In tukaj primer recimo suknjiča iz gladkega žameta. Gladek žamet je tudi zdaj bil letos, pa že prejšnjo sezono zelo, zelo moden. In to je tudi en tak lušten suknjič, ki naredi tak poseben efekt. Tukaj imam primer suknjiča z bleščicami, se pravi zlat. Res eleganten, a ne, tega jasno ne rabiš vsak dan, niti ne vsak teden ali pa vsak mesec, ampak če pa pride kakšna taka priložnost, je pa dober občutek, da lahko tole ven potegnem in potem zraven nakombiniram eno lepo kombinacijo. Tukaj so še blazerje oziroma suknjiči za posebne priložnosti, že prej sem pokazala tega z leščicami, torej ko se oblečemo za kakšne birme, sprejeme, poroke in tako naprej, pa imamo neko nežno oblekco, mogoče je zelo izrezana, pa smo v dvomu, a bo primerna za cerkev, če je izrezana na hrbtu, če je brez rokavov, če ima globok dekolte, mogoče smo v dvomu, a nas bo zvečer zazeblo ali pa tekom dogodka, tudi takrat je pametno, da takole na pete, na lepo elegantno obleko dodamo suknjič. Daj, recimo tak poseben suknjič, ki ga imate lahko v garderobi in ga potegnete ven takrat, ki ga rabite, vas recimo tudi reši iz vsake take zagate, a ne? Bi pa tukaj rada pokazala še en primer, malo posebnega suknjiča. Je pa takle tvidat suknjič v stilu Coco Chanel. Ona je pač prva, ki se je lotila dela ženskih suknjičev na tak način. Se pravi, kaj tipično razumemo pod jakno v slogu Chanela? Ker za original Chanel najbrž večina med nami nima financa, ne? Ampak tudi številni drugi proizvajalci delajo jakne v stilu Chanela. Se pravi, običajno so iz tvida, torej to je material, ki ima tako teksturo, zelo značilno. Običajno so te jakne brez ovratnika, imajo takole samo usporedno zapenjanje na gumbe. Včasih so celo brez gumbov, se pravi, samo tukaj kakšen hakelček, da skupaj spnemo ali niti to ne. Lahko imajo takole dva žepka, lahko so te žepki tudi na prsih pozicionirani. In te Chanel jaknice so vedno dolžine nekako med pasom in boki, a ne? In imajo običajno dolg rokav, lahko je ta rokav tudi 3/4. Taka tvidasta jakeca, zdaj ta moja pa zlata, lahko je čist navadna črna, lahko je bela, lahko je kakšne žive barve, recimo zaravno vsako sezono zelo bogat nabor teh tvidastih jaknic v slogu Chanela. Taka jaknica je tudi nekaj večnega v naši omari, ker jo lahko damo na kavbojke, lahko jo damo na kombinezone eno barvo, lahko jo damo na usneno kiklo, lahko jo damo na navadne tvidaste hlače, lahko jo damo na svečano obleko in je torej se ena taka lepa, lepa kombinacija, ki naredi outfit eleganten, klasičen, če je Chanel noter v igri, ne, pol ne more zgrešiti. Tako da, evo, zdaj sem vam pokazala en tak nabor blazerjev in različnih kombinacij oblačilnih z njimi. Upam, da sem vas prepričala, zakaj mislim, da je suknjič oziroma blazer en najpomembnejših kosov v vsaki dobri, premišljeni, dobro sestavljeni garderobi. Hvala za ogled, napišite mi kakšen komentar in se vidimo v naslednjem videu. Pa, pa!